Pozdravljeni, moje ime je Nataša, delam na TIC Kranjska Gora in sem trenutno doma, tako kot vsi. Danes vam bom pokazala, kako pripravim domači kruh. Najprej drobimo kvas. Dodamo približno deciliter tople vode. Sladkor. Mešamo, dokler se kvas ne stopi. Pustimo, da se ta vzhaja. Med tem časom pa v posodo damo 150 gramov pirine moke, 150 gramov črne moke in 200 gramov bele, 500. Dodamo še žličko sladkorja. In žličko soli. Kole se skupaj mešamo, mešamo. Evo, kole. Mešamo, da se moka, sladkor in sol, da se lepo zmešajo. Evo, testo že lepo tudi. Kvas lepo že vzhaja. Moko lahko pretresete skozi cedilo, jaz jo ne. V moko naredimo jamico. Tole vzamemo olje. Lahko je navadno ali pa olivno olje. In damo eden, dva, tri žlice olja. Evo, testo je tudi vzhajalo. Kvas je vzhajal. Evo. In sedaj dodamo kvas. In mešamo. Potem pa dodamo še tri deci vode. Mešamo. In se lepo naredi gladko testo. Evo, stepamo. Toliko časa, da se testo loči od žlice. Testo stepamo oziroma gnetemo potem še od 10 do 20 minut. Toliko časa, da se ne prijemlje posode in da postane gladko, brez grudic. Malenkost namoknemo. Naprej gnetemo z roko. Moke ne smemo preveč dodati, drugače pride zmes pretrda. Evo, tole. Evo ga hlebček. Zdaj ga pa še malo pomokamo. Enkrat. Malenkost. Evo, hlebček je narejen. Kole. Evo. Pokrijemo. In pustimo vzhajati 60 minut. Testo je lepo vzhajalo 60 minut na sobni temperaturi. Odpremo. Takole. Evo. Zdaj moramo pa testo še enkrat prignesti. Takole. Mokce.
namastimo hlebček. Stavimo ponev. Hvala. Zdaj jaz hlebček še malo okrasim. Potresemo z moko. Kole. In sedaj malo polepšamo. Lahko vzamemo nitko, žiletko, nožek. Jaz bom vzela nitko. Takole. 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 Evo. Vzeli še nožek. Pa gremo. Sedaj pustimo hlebček vzhajati še nadaljnjih 50 minut na sobni temperaturi. Kruh je vzhajal, pečica se je segrela na 220 stopinj. Vmes smo dali vodo. Takole. Evo in zdaj ga hitro damo v pečico. Kjer naj se peče 20 minut. Kruh je pečen. Kole. Evo, nesemo. Ja. Evo, da se ohladi. Kruh se je ohladil in sedaj ga lahko narežemo. Kole. Kole.